Pozdravljeni, smo v bivaku Senca Konfini, ki se nahaja na tromeji, oziroma pod tromejo na italijanski strani. Kot vidite, je ta bolj tako kaj za pomalcat, ne, kakor za prespat. Je tamle, sta dva štedilnika, zelo vprašanje, koliko delujeta, no, ta drva najbrž deluje. Pa imamo pa tamle še en kaplonc, da lahko skuhate kar za malo večjo planinsko družbo. Ele noter. To se ne da odpreti. Ok. Tamle še ena omara. Pa tle so kozarci. Takole. Še en tak napis. In v treh jezikih. Ker je to tromeja. Tlele imate kozarce, kot vidite, so noter tudi vinski. Zdaj pa, da ga še od zuni pokažem, kakšen zgleda. Je pa takole, Senca Konfini. Evo ga. Ni prav velik, ampak je pa fajn zavetje v vremenskih neprilikah.